Košarkarji Bistrice so v 7. igralnem dnevu na domačem igrišču pred številnimi gledalci izgubili pomembno tekmo za nadaljevanje prvenstvenih obračunov. Zmago za 5 točk so domov odnesli igralci Vojnika, po 40 minutah je bilo 83 proti 88. Ja, jaz mislim, da smo zmagali z obrambo pa skokom. V prvem polčasu smo dobili veliko skokov v napadu, pa točki z drugih priložnosti in potem smo v bistvu v drugem polčasu zaustavili njihov skok in zadeli nekih lahkih košev in to je po mojem obrnila tekmo. Po prikazani igri v vseh 4 četrtinah se je obetal drugačen scenarij, kajti gostitelji so imeli v drugi četrtini 9 točk prednosti in v zadnji že 10 točk prednosti, vendar vedno gostom dovolili, da so jih ujeli in na koncu tudi prehiteli. Zdi se, da smo začeli dobro, potem smo malo padli, po tretji četrtini smo spet imeli par slabih minut. V zadnji četrtini smo dobro povedli, pa spet na koncu zadnjih 7 minut pa zapravili prednost 11 točk ali 10 točk. Žal, ni se nam prvič to zgodilo, bomo mogli to na treningu popraviti, pa mislim, da vseeno z dvigeno glavo naprej smo dosti dobrih stvari pokazali, tako da mislim, da dobro igramo, manjka nam pa še kar nekaj. No. Drugo srečanje pred svojimi gledalci so Bistričani proti Vojniku, ki je igral v modri športni opremi, v prvih 10 minutah igre dobili 27 proti 25. Po 5 minutah igre so domači s košem Lončariča povedli 12 proti 7. Gostje pa so s točkami trafele izenačili na 17 proti 17. Prav isti igralec je goste popeljal do vodstva 21 proti 25. V končnici pa na sceni domači kapetan Pešak za 27-25. Drugo četrtino z košem odprejo igralci Vojnika za rezultat 28 proti 30. To pa je bila tudi edina prednost v tej četrtini, kajti celoten potek so nato nadzorovali domači igralci. Pešak in Štancar postavljata rezultat 39 proti 30 in to 4 minute do konca četrtine. Nejc Buda približa goste na 5 točk zaostanka 39-34. Lončarič pa s trojko postavlja rezultat polčasa 45 proti 43. Živci ziher niso bili tako napeti kot po prvi domači tekmi proti Braniku, ampak ja, sezona je dolga, tako da vse še lahko zgodi, vse še lahko spremeni. V drugem polčasu gostje povedejo za 6 točk. Nato Jaka Holešek dosega 8 zaporednih točk, za vodstvo gostiteljev 58 proti 54. Četrtino pa z 2 trojkama zaključuje Jaka Pešak, rezultat 68 proti 62. Svoje točke pa je v tem delu igre dodal tudi Žiga Gajster. Ja, mislim, da sem predvsem danes v obrambi in zborbal svoje. Točkovno nisem bil tam, ko bi mogel biti, ampak prije take tekme sem drugje malo več pripomogel. 7 minut do konca obračuna Bistričani vodijo 77 proti 67. Nato pa gosti naredijo delni izid 11 proti 0 in rezultat na semaforju je bil 79 proti 80. Holešek poravna s trojko na 82 proti 82. Nato pa v glavni vlogi Nejc Zajko z 22 točkami najboljši strelec gostov, ki z 2 trojkama potrjuje zmago svoje ekipe 83 proti 88. Zelo sem vesel, da sem jih zadel. Mislim, če bi jih zgrešil, pa bi izgubil, tako da lahko bi se obe dve smeri obrnili. Tekmo so Bistričani odigrali na krilih kapetana Pešaka, ki je bil tudi najboljši strelec tekme s 25 točkami. Smo veseli, da nas ljudje pridejo podpirati v takem številu. Mislim, da ima klub vse pogoje za to, da lahko raste, no, in da smo zelo veseli, da je toliko gledalcev. Pa upam, da bomo mi tudi pokazali pa jim vrnili to za kako zmago, predvsem domačo.